Danes je pa še malo boljše vreme kot včeraj. Tukaj pa je treba levo zaviti, pa malo navzdol. Kar dobro zdržana pot v Krnico. Tukaj je tudi primerna za sankanje. Razor. Tam je v daljavi. Škoda, ko sam sede nisem mogel posteti, ko sem se tleče zbatal. Smučam seveda. Skor tako zgleda, kot da malo uživa. Je pa dal ti in te pit. Letošen sneg. Malo vzhodni del prednje glave. Milčeta pa zgleda ni doma. Predvsej delač ga je prinesel letos, ja, skor do vode. To je ena taka značilna kloža, čist majhna oziroma čist drobna, ampak tole je to. Takele plošče se lepo lomijo, ko gremo čez. Evo, značilne ogromne kepe plazu, to bi vreden plaz mokrega snega. Tukaj se je na prvi oviri ustavil, vse ostalo je šlo pa tako naprej dol. Takole značilen stranski rob plazu. Ena metra ima v višino. Gruntovnica pa velika dnina. Tam je gor nekje bil, ali kjena skrit. Je pa zanimiv, na soncu zgleda tako toplo, da se z dimnika prav nič nakadi. Takole, še majčken, pa bo tudi za mene prišlo. Tole, kakor je za tele, tamle. Pod križko steno, nas pa pot, kot zdaj
zdaj naprej vodi samo še tele dole. Razorja. Križka stena. Tako naprej. Takole pa mi počivamo, a ne? Te dole smo jo prešibali pa še kar naprej. Tole je še najbolj zanimiv del. Strug hudournika. Kar divja, ne? Hehehe.